Tako, se bom tudi zvrtelo v teh lepotukih. Ja, meni se za vsak, ko pridem sem na Vrbensko jezero. Zato vas vabim, da pridete sem in si pogledate te čudovite stvari tukaj. A ste videli? Ni da ni, kaj imamo tukaj. Imamo odbojko, imamo jezero, še kafiš, da se lahko sedemo. Pa še treniramo lahko. Zato vas vabim vse v naravo, da raziskujete Slovenijo, da raziskujete Spodnjo Savinjsko dolino in da uživate v naravi. Zato vas vabim sem. Moja Slovenija, moja Spodnja Savinjska dolina. Čau!